Why, hello there! It's Vlogmas time! Živam! Ok, jaz se moram zelo hitro namazati in potem šibam v Ljubljano, ker danes je adventni koledar day. Več pozdravim. Zamenjala sem lokacijo. Katja je že postavila smrečico. Tako da veliko dela je že mim. In gremo v akcijo. Letošnji set adventnega koledarja je tak. To leto je very professional. Very professional. Kot vsako leto se mi zdi, da vedno veste, kaj ta vlog pomeni. Predstavitev adventnega koledarja, ki ga organizirava s Katjo. To leto je že peto leto zapored. Tako da najprej so že mislila, da ga ne bova. Pol sem pa jaz dobila en mail od nekoga, če bova slučajno ga organizirale, da bi z veseljem sodeloval. Pa sem bila ono, ma ne, se so se zvenile, da ne bova. In imam je v bistvu moj fant prsilu, da moramo organizirati spet. Tako da, Matic, ti si kriv za to. Rekel je sicer, da bom ful pomagal, ampak to so tak take zadeve, ki bolj težko pomagaš. Ampak ja, tako da zadnje dva tedna sta bila zelo hektična z organizacijo vsega tega, ker ponavad sva to veliko prej začele. Tokrat sva pa sred novembra začele. Tako da, nadzvam sfotkamo. Vse je v veliko bolj drugačnem vzdušju, ampak we'll make it work. Pauzo za kosilo oziroma malco. In zdaj gremo naprej v akcijo. Ful se vam malo javljam zaradi tega, ker smo ful v delu. Ampak, ja. Da vam naredim en sneak peek. 3, 4. Tank. Ponovno se vam javlja editing Sonja. Ja, za kar 3 vlogmas videe sem pozabila povedati emoji videa, tako da se ful opravičujem. Današnji emoji videa bo mašnica. Mašnica je današnji emoji videa. Ok, pofotkali sva vsa izdelke, oziroma en izdelk še nisva zaradi, ker še čakava nekaj, da zraven pride. Zdaj bova pa sebe slikale z izdelki. In ja, gre nama kar dober, no. Se mi zdi, da sva to leto najbolj zorganizirane od vseh let. In gre kar hiter. Ura je zale 6. Dela za adventni koledar se je zaključilo. Recimo, da sva trenutno nekje na 80% z vsem, kar je treba še narediti. Oziroma z vsem, kar je bilo treba narediti, sva na 80%. Dobili smo se danes enkrat ob 9 zjutri in do zdaj smo v bistvu delali. In ja, kar zmatrana. Čisto vam razmazano šminko od maske, z obražno kombinacijo make-upa in maske. Grozen. Grozen. Ampak ja, za vse moje nove naročnike, ker tisti, ki ste že dlje časa z mano, veste, kaj je poanta adventnega koledarja, ampak tisti, ki se na novo z mano, vam bom razložila. To je projekt, ki ga s Katjo delava že 5 let, oziroma to leto je 5. leto.
in poteka na Instagramu. Se pravi, od 1. decembra do 24. decembra imava vsak dan eno nagradno igro. En dan je na mojemu dnevu, mislim, en dan je na mojemu profilu, drug dan je na Katinem profilu. To leto imava tako, da ima Katja lihe dneve, jaz imam sode dneve. In vsi lahko sodelujete v tej nagradni igri vsak dan. Vsak dan je nova nagradna igra in nov zmagovalec. Vsaka nagradna igra traja 24 ur. To leto so pa dodali še en dodatek. In sicer to, da smo se s vsemi temi podjetji zmenili, da po zaključku nagradne igre, da vam še promo kodo za popust v njihovi spletni trgovini. Tako da za vse tiste, ki so sodelovali, pa bi želeli te izdelke, pa niso dobili, ker niso bili zmagovalci, jih lahko dobijo po znižani ceni. Tako da, ful fajn. In ja, tako da v bistvu pejte slediti meni in Kati na Instagramu in sodelujte pri adventnem koledarju. To leto je poudarek na slovenskih podjetjih, glede na celotno situacijo, ki se trenutno dogaja po svetu in pri nas, tako da smo rekli, da nadiva poudarek na slovenskih podjetjih. Ja. To je to. Za današnji vlogmas. Jaz se grem po moje zdaj naresti eno kopel in se grem malo relaksirati. Ker zadnjih par dni sem spala skor noč in delala ful za službo in zase in za adventni koledar, tako da sem kar out of it. Hvala za ogled, ne pozabite se naročiti na moj kanal in se vidimo jutri. Čau!